Spoštovani gospodje, to je reporter Milan Semperona na sredi resnice. Tukaj na glavnem trgu, neposredni bližini našega radija, sem videl eno gnečo tu pri kolesu, ki ga pospravljajo. Tam se nekdo razburja, nekdo krilje z rokami, pa sem se odločil, da pridem blizu, pa da vidim, kaj se dogaja. Dobar dan, lahko zmotim, kaj je, vse v redu? Pa da, ata, če sem jo obljubil, da sem skolo pelo. Čaki, vse se boš, kaj je? Ja, pospravljajo, v čem ja, je težava? Daj, majste, dano en krok, malemo smo obljubo, nisem imel cajta, či v tujini dela. Daj en kroga, cukni o krok. Ja, gospod, košare so pospravljene, pa kot vidite, tu že en kos kolesa manjka. Kaj delaš ti tu pri koli? Kaj delaš ti? Ne, mene skrbi za varnost. A kako varnost? Majster, daj ga potegni, no. Izvinite, pa ne mogu. Pa, če ni košar... Pa, vse vidim, ti pa, pravi. Pa, če sem jo obljubo. Ja. Daj zveži ga za eno štango, pa na roko obrni en krok, no. Če si tri kroge, pa kaj si podrečen, ko mati? Zveži ga, pa ga obrni en krok, na moj odgovornost se ti podpišem tu. Pa lepo vas prosim. Pa nehaj nabija, ti pravim, čuješ, daj. Saveži ga in povuci. Pa ne ide, gotovo je. Pa kak je gotovo, do svečence je, vse tako more biti. Se pa za svečnico pospravljamo, pa kaj ste normalni? Ja, več kot mesec ni. Pa kam ti, če tebe ne sprašujem? Kaj si prikoli ti? Ti so šolci, so bili, ja, ja čujem, no dobro. Kaj če te za roke prijem, pa te zasučem? Ne, ker si me nazadnje, ko je stric srečko, me Abrahama spusto, pa s nadleto. Če smel dreber, masne roke, zdaj imam suhe, te zasučem? Ne, na kolo bi šel. Daj, majster, zveži ga, pa samo za... Bom jaz sukno dol, da gre en krok do pol gor, pa tak bo zva... 33 metre, gospod, ne morete zvezati otroka. Zdaj pa ti nekaj povem. Če še enkrat se boš potrudil, da vse pokvariš, se bo klaverno za tebe končalo. Nisi pri koli, nimaš kaj lapati, pravim. Pa kam pospravljaš do svečnice, je moglo biti? Šta pravi, šta? Ne pospravljaj, daj mi zasuči malega enkrat. Če nikad... Ves, kaj sem ti rekel? Kaj sem tebi rekel? Zveži ga tu za stango, saveži, lijepa... Pa en krok, na moju odgovornost. Gospodine, gotovo je. A ta pa tako... A dobro, pa se ne bo skolo pelo. Gremo na kuhano vino tu. Ni malo mali za kuhano. Mrzle, pa kaj te je briga, to je moj mali. Kaj? Kaj ni malo mali? Moj mali je. Krajinsko klobaso. Ja, dobiš se. Ne bi nekaj, ampak krajinska pa kuhano vino se ravno odpeljali na šlipero. Pa dobro, pa kaj smo mi to? Pa kaj smo mi to do svečnice je moglo biti? Tu ni nič. Imate lokale, tu pa ogrete na kuhano. Pa kaj me siliš v alkohol na kolo sem prišel? Kam se v lokale hodil na kuhano? Kaj gremo na kolo? Čaki, ti pravim. Veš kaj je? Tak veš, da stoti mi ni nič. Na Zlato lisico lepo grema. Pa boš tam dobo in klobaso, in kuhano, in zasuko te bom vrtiljak, bo imeli pa vse. A, fino, v Kranjsko goro gresta, fajn se meta. Ko, v Kranjsko goro? Dobro, do naslednjič ne bo zabite, to je bila še ena zgodba, raziskoval sem jo Toti Milan, od krivice do resni.